Lepo pozdravljeni. Za današnjo vajo sem si pa danes izbrala ajdove štrukle z orehi. To je sicer starejša narodna jed, zdaj v jesenskem času bo prav primerna ajdova moka, bo sveža in pa tudi orehi. Takole, v skledo sem dala ajdovo moko. Tukaj imam krop, ki sem ga solila in zdaj poparim ajdovo moko. In seveda dobro mešam. Dobila bom take žgance, sicer bolj suhe. Evo, tole sedaj se nekoliko naj ohladi. Nato pa bom dodala moko in pa jajce. Testo se je malce ohladilo, ga stresem na desko. Ko je nekoliko mlačno ali pa malo bolj toplo, že lahko dodate jajce. Takole sem dobila tako gladko testo, zdaj ga lahko malce počivam, med tem časom bom pa naredila nadev. Za nadev vzamem orehe, rjavi sladkor, vaniljev sladkor, malo cimeta, in pa sladko smetano. In pa jajce. Takole, nadev je pripravljen. Sedaj pa razvaljam testo. Takole, na pravokotno obliko, sedaj razmažem nadev, enakomerno. Vedno imejmo pravokotno obliko oziroma ostre robove, da imamo potem enake kose do konca. In sedaj lepo zavijem.
tale svaljak razpolovim. In štruk zavijem v alufolijo. Malo prej namastim z oljem. Še zavežem z vrvico. Takole, in štrukle dam kuhat v krop, ki ga tudi solim. Kuham približno pol ure to debelino štruklev, nato pa nadaljujem naprej. Za dodatek k štrukljem pa bom pripravila dušene hruške. In sicer potrebujem sladkor, hruške, malo masla, limonin sok in pa cimet. Prvo bom dala v posodo sladkor. Sladkor stopim. Oziroma pustim sladkor tako, da se karamelizira. Takole sladkor se je karameliziral, svetlo rjave barve, dodam hruške. Hruške so narezane na drobne kocke. Zdaj bodo hruške spustile sok, tako da ni potrebno ničesar zalivati in se bodo dušile v lastnem soku. Jaz dodam še cimet. Hruške dušimo približno 10 minut ali pa, če so bolj trde, malo dalj časa. Dušene hruške so se zdušile. Jaz sem dodala še zdajle na koncu košček masla. Takole lepe barve so. No, in štrukli so tudi kuhani. Kuhala sem jih pol ure v slanem kropu. Zdaj jih bom pa razvila. Takole malce počakam, da se malce umirijo, nato bom pa jih narezala in servirala.
takole zraven pa malo hruškovega priliva oziroma dušenih hrušk. Seveda malce medu. Lahko jih zabelimo tudi z stopljenim maslom, ampak jaz jih ne bom. Takole, moji ajdovi štruklji z orehi so pripravljeni. Takole na dva načina sem poskusila servirati. Zdaj pa samo dober tek. Upam, da si jih boste kdaj pripravili in da boste uživali v pristnih domačih okusih štrukljev.